Pred nekaj meseci so v starem mestnem jedru Višnje Gore postavili spominsko obeležje Kranjski čebeli. Ta projekt pa bodo sedaj še nadgradili. Na območju občine Vančna Gorica, natančneje v Podsmreki, je v 19. stoletju živela družina Rošic, ki je kranjsko čebelo oziroma kranjsko sivko ponesla v svet. In skupaj s Čebelarsko zvezo Slovenije smo se odločili, da v letu 2018 postavimo obeležje te kranjske čebeli. S tem so višnjanskemu mestnemu jedru vlili novo energijo in ga naredili turistično še zanimivejšega. Ta namen bomo prenovili staro mestno jedro v Višnji Gori in obnovili tudi staro šolo, ki bo temu primerno dobila vsebine povezane s čebelo, zato smo jo že kar poimenovali Hiša kranjske čebele. Ob napovednem svetovnem dnevu čebele bo tam prihodnje leto na sporedu prav poseben dogodek. Poletje v občini pa je bilo tudi v znamenju energetskih sanacij objektov. Podružničnih šol Muljava, Stične in Ambrus ter vrtca Polžek v Višnji Gori. Ne glede na vse to težave, ki smo jih naleteli, je zadnja aproksimacija, se pravi končna situacija, pokazala, da bomo dela zaključili znotraj predvidenih finančnih okvirjev. Gre za skoraj 1 milijon evrov vredne naložbe, ki so že zaključene. Razen podružnične šole v Ambrusu, v katero naj bi otroci vstopili še do konca tega leta.